Za današnje revijalne nastope lahko rečemo eden lepši od drugega. Danes so pravzaprav vsi zmagovalci, kajti vsi imajo zagotovo med temi ljudmi, ki so jih prišli danes pogledati, številne navijače in oboževalce. Tudi Margarita Drobjacko in Povila Svanagas, Litvanca, ki sta imela res briljantno prejšnjo sezono, ko sta bila tretja tako na evropskem kot svetovnem prvenstvu in se upisala kot prva Litvanca, ki sta uspela priboriti kolajno v drsanju za svojo državo. Takrat sta izrinila z prestola Ruse, vendar pa sta se ta dva letos vrnila, Lobačeva Averbuch znova z bronom. Margarita sicer Moskovčanka, rojena 21. decembra 71, Povila pa 23. julija leta 70. Oba pravzaprav lahko rečemo kar profesionalna drsalca, športnika od nog do glave, trenirata pa v Moskvi in Kaunasu. Trenerka priznana Jelena Čajkovska, rekla sta, da sta na tem prvenstvu pač naredila, kar sta lahko, da je bilo težko. Let je bil za njo nekoliko počasen, zdaj pa se v bistvu že pripravljata za Tokio, za finale Grand Prix-a.